Takole, svetniške skupine, sestanek s svetniškimi skupinami, z direktorico in jaz sem sodeloval, uskladili smo se v enotnem predlogu, prosim direktorico, da zdaj razloži ta naš predlog in potem jaz predlagam, da razprave ne nadaljujemo, ampak glasujemo o osnutku odloka skupaj z predlogom, ki bo zdaj le podan. Hvala za besedo, župan. Uskladili smo se, da bo podan predlog, da namesto 38-procentnega subvencioniranja predlagamo 45-procentno subvencioniranje. To pomeni namesto tistih 1900 pa še nekaj, je to 1614 za priklop na kanalizacijo, za priklop na čistilno napravo ostane enako, možnost obročnega odplačevanja tudi na več let, na prošnjo seveda zavezanca in na tak način bi nekak to bila solucija. Hvala. Predlagam, da zdaj o tem sklepu glasujemo. Samo trenutek. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec potrjuje osnutek odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč za območje mestne občine Slovenj Gradec z dodatnim predlogom o višini subvencioniranja komunalnega prispevka za priključek na kanalizacijo v višini 45% obračunskih stroškov. Pravilno? Glasujemo. Smo končali. Od 24 prisotnih je 22 glasov za potrditev predlaganega sklepa, 3 so se vzdržali, s tem ugotavljam, da je predlagani sklep sprejet. Prihajamo na 4. točko dnevnega reda. Predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu individualne stanovanske zazidave pod gradom, druga faza, obravnavamo torej drugo branje, mislim, da bo razprava, da bomo brez razprave. Uvodni poročevalec je med nami, Rozalija Lužnik, urad župana. Kratko pojasnilo in potem nadaljujemo. Lep pozdrav vsem prisotnim. Župan je že v uvodoma obrazložil, da je že na 10. redni seji je bil sprejet osnutek odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu individualne stanovanske zazidave pod gradom Slovenj Gradcu druga faza. Osnutek je vključeval že priporočilo odbora za prostor. Na samem osnutku obravnavi ni bilo dodatnih pripomb, tako smo v skladu z statutom, ki predvideva dve branje, je danes predlagan predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu individualne stanovanske zazidave pod gradom Slovenj Gradcu 2, druga faza in zato tudi predlagamo, da občinski svet ta predlog sprejme po objavi odloka v radnem listu pa bo stopil v veljavo. Hvala. Hvala. Prosim za mnenje statutarno-pravne komisije. Hvala za besedo. Člani statutarno-pravne komisije smo obravnavali omenjen odlok in predlagamo občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec, da ga sprejme v predloženem besedilu. Hvala. Še mnenje odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom. Hvala za besedo. Člani odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom smo na sestanku 11. novembra 2015 obravnavali predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu individualne stanovanske zazidave pod gradom druga faza. Člani smo bili seznanjeni, da se je od osnutka do predloga upoštevalo predlog odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom, zato na predlog odloka nismo imeli več pripomb. Člani odbora za urejanje in gospodarjenje s prostorom predlagamo občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec, da sprejme predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu individualne stanovanske zazidave pod gradom 2, druga faza, v predloženem besedilu. Hvala. Hvala. Želi kakšna svetniška skupina obrazložiti svoj glas? Okoliko ne,
dajem na glasovanje predlog sklepa. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme usklajen predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu individualne stanovanske zasedave pod gradom. V Slovenj Gradcu druga faza v predloženem besedilu. Hvala. Od 24 prisotnih je bil sklep soglasno podprt. Ugotavljam, da je tudi sprejet. Prihajamo na točko 5. Pobuda območne obrtne zbornice Slovenj Gradec za znižanje nadomestila uporabe stavbnega zemljišča za leto 2016. Uradni poročevalec te točke dnevnega reda je Vesna Kozlar, direktorica občinske uprave. Prosim za uvod. Hvala za besedo. Pobuda obrtne zbornice je popolnoma legitimna. Mi smo zadevo pregledali in smo pripravili nekaj podatkov, kaj se dogaja z nadomestilom za uporabo stavbnega zemljišča za pravne osebe. Dobili smo nekaj uradnih podatkov občin, ki smo jih zaprosili, ne, ker ponovno poudarjam, vse občine niso primerljive in smo seveda primerjali višina nadomestila za pravne osebe za 500 kvadratnih metrov poslovnih prostorov, 1000 kvadratnih metrov zazidanega stavbnega zemljišča in 1000 kvadratnih metrov nezazidanega stavbnega zemljišča in smo prišli do ugotovitve, da bi na ravnah za take izhodišne podatke zasebnik plačal 4663 evrov, v Slovenj Gradcu 5127, Ptuju 4841, Velenje 516, pa Kranj 7266. Primerjali smo najbližjo veliko primerljivo občino in pa seveda mestne občine, ki imamo druge mestne občine, s katerimi je mogoče še najmanj Kranj, ampak zato, da dam en podatek, kako ena večja mestna občina obračunava nadomestilo za stavbno zemljišče. Nadomestilo za stavbno zemljišče se pravzaprav že po nazivu, ki ga ima, porablja za komunalno infrastrukturo. To pomeni za vzdrževanje lokalnih cest, javnih poti, trgov, košnjo, gradnjo kake infrastrukture oziroma investicijsko vzdrževanje tega. In smo seveda nas je potem zanimalo, koliko tega nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča pa imajo nominalno, se pravi v masi, v drugih občinah in smo seveda ugotovili, na primer, da ga ravne poberajo 1 milijon oziroma ga imajo v proračunu za leto 2015 1 milijon 453 kljub manjšemu znesku, mi 1 milijon 423 in ostali naprej, kot lahko vidite v gradivo. Ne. Potem smo seveda pogledali, zakaj imamo mi tak problem na področju komunalno-cestne infrastrukture, predvsem na cestnem področju in smo seveda za te občine pobrali skupaj, koliko kilometrov cest imajo. Vsi ti podatki, vključno tudi številom prebivalcev, so vzeti iz podatkov Ministrstva za finance za izračun povprečnine za leto 2015. In seveda tu potem mi pravzaprav vidimo, kje je ta velik problem naše občine. Mi imamo 282,5 km teh cest in če NUSZ, ki naj bi bil vir za vzdrževanje teh cest, podelimo s temi kilometri, seveda mi dobimo na kilometr cest 5037 evrov. Ko primerjamo, isto naredimo z ostalimi občinami, mi vidimo, kje je naš problem. Ta naš problem je v tem, da na primer Ravne, ki imajo pa samo 118 km cest, imajo na kilometr cest pobranega NUSZ-ja za 144% več, ne samo za 144, sosedna mestna občina Velenje pa 7-krat več, kakor mi. Ne? Mi smo potem seveda napravili neke simulacije, kaj bi bilo, če bi znižali pravnim osebam za 5% NUSZ, znižali za 5%, pa povišali fizičnim osebam za 10%, potem smo šli še na 10, 10, 15 in tudi 20%. Pričemer bi samo ob znižanju, ne, recimo, kaj sem, 5% v proračunu, pač 50 tisoč evrov izgubili pri 20%, ne, pa 200 tisoč evrov. Seveda odločitev o znižanju
Nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča je v domeni občinskega sveta. Podobno, kakor smo imeli pri prejšnji točki, kakšna bo višina subvencije z vsemi posledicami, ki smo jih potem ovrednotili na občinski proračun, kjer smo rekli, da je ta razlika med 38% subvencijami pa 45, zdaj živemo 180 tisoč evrov, tako lahko odloči tudi občinski svet pri NUCEZ-ju. Glede na prej predstavljeno problematiko, da imamo tako dolžino, take kilometražo cest, ki jih tako zelo, mislim, ki jih ne moremo vzdrževati tako, kakor bi jih lahko, je bil pač predlog, ne, da ostane nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča enako, kakor je sedaj. In seveda zdaj je to naš predlog v občinskem svetu, občinski svet pa skozi diskusijo lahko odloči tudi drugače. Hvala. Hvala za ta uvod. Seveda vsi vemo, da zdaj pri tej točki dnevnega reda pravzaprav govorimo o tem, ali odpremo odlok, ali gremo v spremembe, ali pa če ostane tako, kot je. O tem v bistvu odločamo. Beseda je in odločitev je vaša, spoštovani svetniki in svetnice. Odpiram razpravo. Ja, imamo tudi mnenje odbora za gospodarstvo, se upravičujem, sem preskočil. Že dela. Dušan, že dela. Pobuda območne obrtne zbornice Slovenjgrade za znižanje NUSA za 2016. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na sestanku 12. novembra obravnavali pobudo območne obrtne zbornice Slovenjgrade za znižanje NUSA za leto 2016. Seznanjeni smo bili, da je nekaj predstavnikov območne obrtne zbornice Slovenjgradec predlagalo, da bi se znižala višina NUSA za leto 2016. Še posebej naj bi bila problematična višina NUSA na področju industrijske cone Pameče. Na podlagi analize podatkov smo člani odbora prišli do zaključka, da je višina NUSA ustrezna. Člani odbora predlagam občinskemu svetu mestne občine Slovenjgradec, da se strinja s predlogom župana in da ostane nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča nespremenjeno. Hvala. Mislim, oziroma rad bi eno pojasnilo, preden pravzaprav začnemo razpravljati ali spreminjati ta odlok. Namreč tule v gradivu piše, da občine bodo lahko spreminjale svoje odloke le, če bo obstajala pravna podlaga za to, naprimer, vkolikor bi državni zbor v zakonu o izvrševanju proračuna Republike Slovenije za leto 2016 in 2017 sprejel ustrezno rešitev. Želel bi malo pojasnila tega citata. Hvala. Še eno pojasnilo. Pojasnilo, ne, to, kar je tu napisano, drži. Ministrstvo za finance samo v ZIPRAS ni vključilo te možnosti, zato je to možnost izkoristilo Združenje mestnih občin Slovenije, Skupnost občin Slovenije in Združenje občin Slovenije, se pravi vsa združene občin, in so predlagali dopolnilo k ZIPRASu na tak način, da bi omogočalo spreminjanje odlokov o nadomestilu za stavbno zemljišče. Zdaj na matičnih odborih
je ta zadeva menda bila podprta, sprejet, pa ZIPRAS še ni. Zakon o izvrševanju proračuna Republike Slovenije, ki velja tudi za občine. Spoštovani gospod župan, spoštovana gospa direktorica, spoštovane svetnice, svetniki, spoštovani vsi ostali prisotni, ne vas pozdravim v imenu obrtno-podjetniške zbornice Slovenj Gradec. Moram reči, da smo zdaj kar poslušali to vašo razpravo in smo ugotovili, da ste konstruktivni. Pri moje predstavitvi bi vas si bi jaz želel zdaj vzeti enih par minut, zato ker menim, da si predstavniki gospodarstva tudi to zaslužimo in mogoče v par besedah, da vam samo predstavim vrtno zbornico, potem pa gremo k bistvu. Jaz vem, da ste že dolgo tu, ampak kljub temu, da čakam na ta dogodek 8 let, ki nisem imel možnosti nikakor priti pred ta spoštovani zbor, pa predati naša mnenja, pač do zdaj ni bilo, zdaj v bistvu smo nekako z županom, pač to zanič, bom rekel, je bila naša zahteva mojih obrtnikov, ne, in če mi dovolite, da vam spregovorim par besed o tem. Drugače sem pripeljal z mano dva moja prijatelja, dva moja kolega, ki sem si jaz predstavljal tako, ne, da pač glede na to, da je to pereča problematika, jaz verjamem, da ste vi bolj ko ne že po vseh teh proračunih pa računih odločeni, kako boste naredili, pa kljub temu, jaz mislim, da ste mogli vzeti malo cajta za to moje razmišljanje, ker se zna zgoditi, da jaz teh naših obrtnikov enostavno ne bom več mogel brzdati oziroma jih tudi ne bom želel. Zato ker mi menimo, da živimo v okolju, ki smo vsi enakopravni in da treba tudi upoštevati enakopravnost. Smo isto občani, smo gospodarstveniki in ki v bistvu samo delamo v tej občini in nikakor si ne želimo, da se z te občine tudi odmikamo oziroma izselimo. Jaz sem se tu rodil, jaz sem tu pred 25 leti začel vrt, moj kolega tamle Hlupič pred 40-imi, in v enem primeru ne bom kam šel, pa kakorkoli že bo. Ne bi si pa želel, da bi jaz, ker ne mogu stavbnega zemljišča plačati, da bi mogel dati pa moje nepremičnino na hipoteko, da, bo, pač, da bom lahko poladelil naprej. Poglejte pa, da brinjam bistvo, ne, obrtna zbornica Slovenj Gradec je samostojna pravna oseba, ne, ki združuje 350 obrtnikov, to vini 1500 zaposlenih ljudi pri nas. Smo družinska podjetja, ki v bistvu delamo vse, od pravnih zadev in vse tako, ampak o tem ne bomo razpravljali, ker verjamem, da vsi to poznate. Delamo pa vse stvari, ki jih v bistvu že delamo 40 let, od vseh izvajanj, ki jih tudi dela vaš podjetniški center, kar jaz več kot upozarjam, da a ne, se zadeve podvajajo in da bi obrtna zbornica mogli dobiti več prisluha, ker pač jaz predvidevam, če smo tu 42 let v tej hiši tam nasproti, verjetno se vete, kje je to, da bi mogli tudi mi nekako dobiti neki delež iz tega proračuna. To pomeni, da smo v bistvu obrtniki v slabšem položaju, ker smo zdaj na prostovoljni članarini, se sami financiramo, ampak ne prosimo za naše plače, ampak za naše izobraževanje obrtnikov. Pa da grem zdaj na bistvo vsega tega, za kar sem danes tu. Jaz upam, da te pa dali še priložnost kolega Hlupiču, da bo kaj povedal, ker mi smo si pač to predstavljali, ne, da jaz povem bistvo vsega tega, on pa pove korektne številke, ki ima zapisane, ker se s tem tudi že kar dolgo ukvarja. Moram reči, da smo res dolgo se obotavljali, da smo prišli pred ta spoštovani zbor, ne, da smo vas tule, da smo se lahko tule zbrali in da smo, da vam danes to nekako, bom jaz kar rekel, mi imamo svoje zahteve. Vi se vzemite, kakor hočete, ampak mi v bistvu ne bomo odstopali, ker menimo, da smo v tej občini previsoko obremenjeni. To pomeni, da imamo, glede na to, gospod direktor, z vsem spoštovanjem do vas, vi ste nam tam navedli v občino Velenje, ki nikako ni primerljiva za občino Slovenj Gradec. Na koncu konca vam nam povedati, da tudi Ravne so kar predsa pred nami, čeprav smo mi bili dolgo pred Ravnami, a ne, tako da jaz to ne bom.
Vem, da boste rekli na koncu, ki bo debata, ne, zdaj pa vrci, pa ono, pa drugo, ampak to se mi ne zdi pošteno, se mi ne zdi pravično, da se zadeve mešajo takoš, ker tudi mi na koncu nekaj prispevamo in tudi mi smo deležni vsega tega. Ne, tako da razmislite o tem, ne, če se vam zdi, da, ker sem že kar čul, ne, pa če odbor za gospodarstvo to odločil, pa me preseneča, ker je tudi gospod svetnik, gospodarstvenik in verjamem, da tudi on ne more kar tako z lahkoto plačevati teh računov, ampak mogoče tudi, ne vem, se motim, ampak ni za to, ne, vidim pa tudi, da kar neki mojih kolegov sedi, ki se s tem tudi sopadajo in ne vem, ne razumem, da niti nimate posluha, da bi se nekaj na tem področju naredilo. Jaz verjamem, da pa mi si ne želimo obrtniki, da bi mi imeli zdaj za to občina manjši proračun, danč od tega, mi si želimo večjega. Mi imamo ogromno predlogov, ki bi jih lahko navedli, kadarkoli, če bi bil posluh iz tega, iz te sobe, da bi mi prišli večkrat, sam pa vam kaj povedli. Jaz vam kup obrtnikov, ki imajo polno idej, kak se bi naredila obrtna cona, kak se bi naredila uno, ampak moram vam povedati, da jaz kot predstavnik gospodarstva nisem imel možnosti to dodati pri nobeni obrtni coni, ker me nobeden ni vprašal. Pa jaz bi lahko vam korektno povedal, kam mi rabimo. Ampak to zitno ne zanima. Zato vas z tega mesta bom jaz zaključil, ker bom dal še dve minuti Hlupičev, da ne bomo predolgo. Vas jaz apsolutno prosim, da pritehtate še enkrat to zadevo, ker mi imamo tudi neko pravno mnenje, ki smo ga dali delati in to pravno mnenje tudi govori, da je to pač čista občinska politika, stvar občinske politike, vi svetniki ste tisti, ki lahko odločite za zniženje tega proračuna. Vi ste tisti, ki lahko rečete, da mi plačujemo preveč, kar jaz menim, da plačujemo, in novega zakona ni, da bi vi lahko, da vi to zdaj ne smete odločiti. Ne? Plus tega, jaz sem malo šel v priverbo, oziroma naš pravnik, dva leta dva se ta NSU sprejel, 2004 ste ga vi spremenili, verjetno z namenom, zato ker se je odpirala obrtna cona, da ste lahko zadevo povišali. Ne? Mislim, to so čista realna dejstva, ki jih lahko dokažem. Jaz imam, res imam pravno mnenje napisano, ki temelji, da lahko gremo mi na sodišče, ampak jaz to si ne želim. Ne želim groziti, ne želim nič. Povedati vam pa moram, kar si moji obrtniki mislijo. Tako kot je župan glasnik vas, oziroma nas občano, sem jaz glasnik mojih obrtnikov. In župan in gospod direktorca sta bila pri nas, sta videla, kako te zadeve potekajo, prvič naš je bilo 5, drugič naš je bilo 15, tretjih nas bo 200, 300, jaz ne vem, kje se je to končalo. In vam povem, da jaz niti ne bom več zadržoval zadeve, ker v bistvu si želim, da smo vsi v tej občini enakopravni in da lahko delamo. Pustite nas delati, mi bomo delali, plačevali pridno davke in to je to. In jaz mislim, da ne boste imeli po proračunih problemov, kot vidim danes, ki sem tole sedel, kakve probleme imate. Jaz si ne želim v vaši koži biti, tako da bi to v tem odločil, ampak tudi mi jih imamo. Hvala lepa, pa samo še eno tako upozorilo, glede na to, da se danes teleko zaokrožili, tudi prosim, da pal to date za znižanje pal, ko boste glasovali. Zdaj pa, če še date na minuto res mojemu kolegu Hlupiću, ker on ima res konkretne, gospod župan, je to možno? Bomo naredili to, seveda. Hvala lepa. In glede na kritiko, da ni bilo priložnosti nastopa na občinskem svetu, pobuda je bila prvič in prvič smo reagirali tako, da smo rekli ja. Ne mislim na tema, na prejšnji. V redu, jaz upam, da bomo lahko se večkrat srečali. Ni uvjer. Ni uvjer. Gremo dalje. Gospod Hlupič, dve minute. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav direktorci občinske uprave, kako vsem svetnicam in svetnikom. Stališče obrtne zbornice ste slišali od predsednika. Jaz vam bom pa samo predstavil nekaj številk. To, kar je direktorca nam poslala, to vse drži. Primerljive občine, štiri, mi pa štiri občine še druge, to se pravi Ravne, Ptuj, Velenje in Kranj. S temi občinami niti približno se mi ne moramo kosati s Kranjem, ne v gospodarstvo, ne v število prebivalcev, ne v ničemer. Imamo pa podatke od bolj primernih občin, ki bi sospadale k nam, tisto pa enostavno
direktorica, vi ste imeli od ene, pa ste jo celo zbrisali ven na tem novem dokumentu, ko ste nam poslali, ko nic več nimate gor. Zdaj vam bi pa jaz predstavil samo dve zadeve. Občina Konice ima človek v coni, tam, če se spomnite, vsi svetniki, ko je bil nekoč Koniški Lip, tam je obrtno podjetniška cona, tam imajo fantje zagraje not svoje prostore in ta moj prijatelj, ki ima 7600 kvadratnih metrov pozidanga in nepozidanga zemljišča. Nepozidano ima parkirišča za vozila, pozidano ima obrtno mehanično delavnico in poslovne prostore za svoje uslužbence. On plačuje za 7600 kvadratov 3600 evrov. Zdaj si pa prosim svetniki, zapišite pa dajte na kalkulator pa preračunajte zadeve. V občini Žalec, 300 metrov od avtoceste Celje Ljubljana, obrtna cona Latkova vas, pod občino Žalec pada, ima pa moj prijatelj 39.778 kvadratnih metrov zemljišča in za to zemljišče plačuje prispevek 7.876 evrov. To je preračunano na kvadratni meter 19 centov. Jaz pa v Pamečah imam zemljišča 1375 kvadratov in plačujem 2998 evrov. 2 evra manj kot 3 jurje. To je preračunano na kvadratni meter 2,16 evra. Pa mi spoštovani svetniki povejte, če živimo v eni državi, če je to pošteno, da imamo v Slovengradcu tak prispevek, recimo, ko ni s tem šef direktorca, da bi podaril, da vas bi prosil, ne samo od teh pet občin, ko ste podali, prosim vas, pokličite po celi Sloveniji, pa dobite v celi Sloveniji podatke. Ena tretjina slovenskih občin stavbnega zemljišča ne pozna. Enostavno nimajo ga. Pa glih tak živijo, glih tak šole puvajo, vrtce puvajo, igrišča puvajo, športne hale puvajo, vse delajo, glih tako mi, ampak seveda v manjšem merilu, ker pač ima mala občina 3-4 tažen prebivalcev, pri nas se pa 17. Vse mi na številu prebivalcev tudi v občini imamo dve šole, dve telovadnice, en stadion, dva pomožna igrišča, na 17.000 prebivalcev. In mislim, da ni primerjave nobene delati med Kranjem pa med nami, ali pa med Velenjem pa med nami. In vas bi prosil iz tega mesta, kot sem prosil župana na zbornice, roke sem sklenil pred njim in sem rekel, prosim vas, naredite na tem vprašanju nekaj, ker če bo prišlo do nasprotnega primera, da bomo šli v tožbo, pravno meni je advokato mamo tu, in bomo zadevo 100% sprožili do ustavnega sodišča, če ne bo se prej nehalo. Ampak takrat bomo zahtevali za vsa leta nazaj, ki niste bili vi odgovorni, za vsa leta nazaj, kar ste nam preveč pobirali, da boste za vsa leta sredstva vrnali. To je pravno mnenje naših odvetnikov. Zdaj pa, kaj ne reče druga, zdaj je na vaši odločitvi, kaj boste vi odločili. Mislim pa, da totalno nepošteno, da nekdo plača 19 centov v tej državi, nekdo pa 2,16 evra po kvadratnem metru. Hvala. Hvala lepa za besedo, hvala lepa predstavnikom zbornice za predstavitev. Sam sem en tistih članov tule v tem zboru, ki sem tudi nekako na tej samostojni poti, pa podjetnik, benem tudi zaposlujem ljudi in definitivno razumem poglede podjetnikov na to problematiko oziroma na stroške, ki pa v poslovanju nastajajo. Pa verjamem, da nas velika večina tu to razume. Zdaj, je pa res, da se mi zdi, da imamo v tem trenutku vseeno, oziroma drugemu smo po moje dali tu premalo časa, da bi lahko kaj resnega na eni taki seji sklenili, take, kar bi lahko
vsem podjetnikom pač nekako pomagali. Zdaj, cel dan danes poslušamo, da samo enemu pomagati verjetno niti ne moramo, ne? Ali pa enemu krogu ljudi in pač moramo iskati rešitve, ki bojo pa zakonsko sprejemljive. Jaz sicer ne vem, kaj ste se na tej seji oziroma tem zboru z županom pač pogovarjali, dogovarjali. Zagotovo pa bi mi tu pričakovali tudi neke take podatke, preden lahko se karkoli odločamo. Oziroma tudi bolj izračune, na vse zadnje smo malo prej sprejemali nek osnutek proračuna, v katerem so vredno že tudi določena sredstva planirana. Zdaj, kar tek vse poprek, mislim, da ne bomo najdeli ene take rešitve, ko bo zadovoljovali. Vse jutri se bo najdel nekdo drug, ki bo imel neke druge zahteve. Pojutrišnjem sem celo moče jaz, pa bom jaz imel neko zahtevo. Zato bi jaz predlagal, da danes ne glasujemo o čemer koli, ampak da mogoče nam tudi zadolžimo odbor za gospodarstvo, pa v sodelovanju z obrtno zbornico, z nekim njihovim ožjim odborom, da pripravi neko delovno skupino, pa najdejo stvari, kjer bi lahko občina šla nasprotje podjetnikom. Pa ne samo zdaj govorim na področju zemljišča ali pa teh komunalnih prispevkov, ampak tudi moč na ostalih področjih. Prej na začetku seje smo ugotavljali, da bi lahko tudi prek tega mednarodnega sodelovanja marsikaj kakršnokoli sodelovanje omogočili. Pa je tudi tukaj ena vloga, ko bi lahko obrtna zbornica pač odigrala. Mislim, da bi ena taka delovna skupina lahko v enem takem določenem roku pripravila ene take koristne predloge, ki bojo na koncu povzročili eno tako situacijo, da ne bo kdorkoli imel občutek, da iz situacije izhaja kot poraženc. Jaz, no pa ne bom nadaljeval na tem mestu. Hvala. Hvala. O predlogu bomo potem na koncu glasovali, zdaj pa nadaljujemo razpravo. Ivan Gams. Hvala lepa. No, se, če bi zdaj glasovali o predlogu, pa bi razprave ne potrebne. No. Namreč jaz pač mislim, da ta dilema, ta razprava je kako leto prepozno, ker namreč 2017 država obljubila davk na nepremičnine, takrat pa bo tak iznačena cela Slovenija in ne bo razlike med posameznimi občinami. Pa kljub temu, da sem čul pri obravnavi proračuna to enih prekaj, da smo v krizi, da ni denarja, da treba potrpeti in se vprašam, zakaj smo v krizi? V krizi smo zato, ker država, vlade, zanimarajo gospodarstvo. Nič ne naredijo, ali pa malo nič za razbremenitev gospodarstva, nič za prijazno okolje, ki bi privabilo tuji kapital in tak naprej. Celo danes, če beremo finance, smo dobili opomini iz Brusla, ker predvidevamo nove davke za gospodarstvo, po drugi strani pa javni sektor učkamo oziroma podpisujemo pogodbe za štruklje. Imam občutek, da se tudi naša občina večkrat obnaša isto kot država. Ne? Naš parat pri sebi, ne pri javnem. Tudi ta proračun, ko smo gledali, je bil muštar iz nekih preteklih časov, ko je bilo obdobje debelih krav in je marsikera služba ali pa kakaj dejavnost se je malo preveč razbohotila in zdaj pa to težko mu vzeti, te privilegije. Zato predlagam, da kljub temu prisluhnemo predlogo za razbremenitev gospodarstva. Ampak ne prestane to, da bi zaradi tega se zbralo manj denarja v proračunu. Se pravi, koliko bi razbremenili gospodarstvo, bi mogli pač fizične osebe dodatno obremeniti. Ker namreč te cifre, ko so zdaj praktično s komerkoli se pogovarjaš, se mi ne zdijo velike, poleg tega bi se pa ljudje počasi privadili na ta novi sistem obdavčitev nepremičnin. Eto je moj predlog. Da bi prisluhnili s tem, da je treba definirati, za koliko procentov se pa zniža ta nadomestilo za uporabno stavbno zemljišče. Gospod Vesno bi vprašal, zakaj v Ravnah toliko več zberejo nadomestilo za uporabno stavbno zemljišče, glede to, da so prebivalci oziroma fizične osebe v hiši 150 kvadratov za 40% manj obremenjeno kot Slovenjgradcu, gospodarstvo za 10% manj obremenjeno, zberejo pa 50% več sredstev. A to pomeni, da mi kake zaveznice izpustimo, oziroma da ne zajamemo vseh, ali da imajo to bolj bistveno razvito gospodarstvo, ali pa da so tako komunalno bolj razviti.
Ker če imaš ti eno nezazidljeno stalno zemljišče za vso komunalno opremo, ga mu lahko zaračunaš na nadomestilo. To je to. In kaj bi rekel druga? No, to je v bistvu moja dilema. Jaz sem zad s tem, da treba definirati procent znižanja za isti znesek pa obremeniti fizične osebe. Hvala. Zdaj bi preden Vesna odgovori, prosil direktorico, da še pojasni primero, če se odločimo za spremembo odloka, kak bi bil postopek, kdaj bi bil končan, če bi sploh zakon o izvrševanju proračuna omogočil spremembe odloka, torej potem lahko pod tistem, ko bo proračun državni sprejet, mi gremo v spremembe in ali je sploh časovno mogoče za leto 17 nove odmere 2016, ja, dati odločbe DURS-o za nove odmere. Pa seveda to vprašanje, ki ga je svetni gans postavil. Ja, seveda, ne, takoj, ko bi ZIPRAS stopil v veljavo in omogočal seveda na predlog vseh treh združen občin možnost občinam za spremembo svojih odlokov v NUSZ-ju, bi to pomenilo, da bi na decembrski seji mogel biti skrajšan postopek, ne, ker spremembe pa morajo biti sprejete v decembru, če jih želimo v letu 2016 tudi uporabljati. Odgovor, zakaj na ravnah nominalno v proračunu ima 1.453.000, mi pa 1.423.000 evrov, ne, govorim o tisočih evrov nadomestila za uporabo stavnega zemljišča, zato ker pač imajo, bom rekla, ne bom trdila, da je več pravnih oseb, a ne, ampak so te pravne osebe na nekem teritoriju, za katerega se obračunava sicer 9% nižja vrednost nadomestila za uporabo stavnega zemljišča, ampak je teh zavezancev toliko več ali pa na toliko večji kvadraturi, da nominalno poberajo približno enako, kakor pa mi. Ne? Problem se pojavi druge, ne, da je NUSZ, kot sem že prej rekla, vir za vzdrževanje naše komunalne, se pravi, cest, predvsem cestne infrastrukture, ne, in glede na to, kakšne kilometre cest mi imamo, je potem pri nas problem. Tam pa pride do gromozanske razlike. Ne, poberajo pa zato več, ker imajo več zavezancev na večjih površinah stavbišč. Ja, vsak, ki pozna ravne, skoraj en kilometr se voziš mimo bivše železarne in to vse plačuje nadomestilo. Torej imajo enormno večje površine za obdavčitev kot mi. Nadaljujemo. Boris Raj. Hvala lepa. Tudi moj pozdrav kolegici in kolegom iz gospodarske zbornice tukaj. Mislim iz obrtne zbornice tukaj. Za uvod moram povedati to, da sem pravzaprav malo žalosten, ko gledam, da pridejo predstavniki enega takega združenja sem, in da imajo občutek, da so prišli v neko, ne vem kako, tujo sredino, kjer niso dobrodošli ali kjer se bi morali kakorkoli slabo počutiti. Ne? Če se motim, sem vesel drugač, pa bi si želel, da smo spoštljivi in da je občina kot institucija, kot takšna in tudi občinski svet kot največji organ odločanja do združen, pa tudi do tega, spoštljiv in da znamo poslušati, kakšen je pravzaprav njihov problem. Rokohitrsko seveda ni možno reševati tega vprašanja. Ne? In reč, zdajle smo čakali toliko let, pa snijezn, pa razočaran nad tistimi, ki so vam v preteklosti ali preprečili, ali vam niso ugodili obiska tudi na seji kakšnega občinskega sveta, pač pa kar sem jaz tukaj, nikoli nisem slišal, jaz sem drugi mandat tukaj, pa nisem bil seznanjen, da bi želeli priti, ker bi se zavzel za to, da ste sprejeti tukaj. Ne? In ni bilo prav, če niste bili sprejeti in je sedaj prav, da je vodstvo občine prisluhnilo in vas pripeljalo sem. Nesreča je v tem, da se pogovarjamo ta hip, ne? Ta hip, ker ste prej poslušali proračunsko diskusijo, ne? Pa rebalans diskusije in vse ostalo in mislim, da ta hip smo nismo v pravem času za odgovor na to vprašanje. Ne? In se bi zelo strinjal s kolegom Kašnikom, ki pravi, da pa ne smemo iti
občina ali pa občinski svet in kdorkoli si bodi v tej občini mimo tega vprašanja, mimo vašega problema. In da je treba k temu malo, se mi zdi, da bolj na organiziran in res način pristopiti in tako pomembnemu združenju prisluhnati. Ne zgolj to, da iščejo, oni ne iščejo zgolj, jaz tu sem z veseljem poslušal, ko ste rekli, da imate mnogo idej in znanj, ki bi lahko koristili celi naši skupnosti, ne? Pa jih predhodniki niso nekako želeli, ne, poslušati. No in zaradi tega bi moja solucija bila takšna, da rešimo to vprašanje in ta problem ne na način, da danes glasujemo, rečemo, zavrnimo mi to, koja so oni, zdaj tu se nekaj smo spomnili. Ne? Pa še pa spremimo eno drugo, bolj konstruktivno stališče, da prvič ne glasujemo o tem vprašanju, drugič pa da spremimo neko stališče, da se bo neka delovna skupina ustanovila, ki bo ne zgolj za reševanje teh procentov, ki so suhoparno tu napisani. Ne? Jaz se strinjam, lahko se jaz mislim, kjer ko občino hočem, pa jo pišem noter. Ne? Pač pa moje osebno stališče je, da primerjava med občinami ni relevanten podatek. In to sploh ni pomembno. Zaradi tega, ker ima vsaka od občin svoje značilnosti in subjekti na nivoju občin niso primerljivi. Seveda je pa na globalni ravni, če gledamo občine, pa pomembno, ali ti res za 15 centov plačuješ tam nekje v Konjicah, tu pa plačuješ 10-krat ali pa 20-krat više prispevke. Tu se bo pa vsak, kdor je količke normalen, prašal, kje je tu keč. Pač pa to ni rezultat tega občinskega sveta in ne tega župana. To je rezultat iz preteklosti, ki se je pa očitno nekako zgubo v resnih diskusijah. In zato se jaz strinjam s tem, da občina formira eno delovno skupino, kateri so strokovni predstavniki občinske uprave, mogoče kakšen svetnik in predstavniki vašega združenja. In to bi bila ena taka solucija, ki bi pripeljala zagotovo do nekih rezultatov, ki bi koristili tako temu združenju članom, kot tudi občini, kot najširši skupnosti občanki in občana. To je moje stališče in to je moj predlog, in bi želel, da gremo v to smer, da smo konstruktivni in da smo spoštljivi in strpni eni do drugih. Hvala lepa. Jaz vas smatram moje, naše tukaj. Ne? Vi za mene niste neka uvožena neka firma. Hvala lepa. Torej, kak je bil predlog, da danes o tem sklepu ne glasujemo? Enako kot Hinko kaže. Predloga ste enako. Gremo naprej. Franc Pečovnik. Hvala za besedo. Pozdrav kolegom. Jaz sem tudi eden izmed tistih, ne da mu rekel žrtev, ampak po drugi strani pa spet en tak, ko pač gledaš, da bi pač proračun bil čim bolj poln, pa da se bi čim več lahko naredilo. To verjetno ne gre skup. Tudi jaz trdim, da je ta prispevek prevelik. Po drugi strani pa se pojavlja vprašanje teh naših večjih trgovskih centrov in vseh teh firm, ko so, ko delajo za tujino, ko gre ta dejansko kapital oziroma denar ven. Zdaj, a je taka rešitev, da se nekateri izuzamejo ali ni ali kakorkoli, to je eno vprašanje. Drugo vprašanje je pa, to, ko je Boris rekel, primerljivo z drugimi občinami, pa tretjo pa, če bomo lahko šli nasproti, bomo probali, če ne bo pač se oni se bo pač mogli odločiti, tako ste rekli. Hvala. Hvala. Peter Slemenik. Ja, hvala za besedo. Res je mogoče malo čudno sopadlo danes, da odločamo o dveh takih temah. Na eni strani prej o komunalnem prispevku, zdaj o nadomestilu za uporabo stavnega zemljišča. Pa vendar je prav, da se o tem tudi pogovarjamo. Konc koncev se vedno sprašujemo, kaj narediti, da bi naše podjetniške cone ali pa obrtne cone bile bolj polne, da bi v ta kraj, v to našo mesto privabili čim več obrtnikov. In seveda je prav, da o tem diskutiramo in da kakorkoli najdemo neko skupno rešitev, kot je rekel že kolega Hinko, neko win-win situacijo, ki bo na dolgi rok koristna za vse. Ne? Tako za obrtnike, ki so tu, ki delajo, ki bodo, jaz upam, še prišli in seveda tudi za občino, za občane, da bomo z dovolj velikim proračunom uspešno lahko zadovoljali vse želje in pa potrebe. Ne? Zdaj, jaz vidim to en problem, ali pa mogoče več problemov, ampak glavni je ta, da
še vedno nimamo narejene strategije, kakšna občina želimo biti. Ali želimo biti občina prijazna do gospodarstva, kaj želimo spodbujati in pa to, ko sem omenil, ali želimo končno enkrat napolniti naše podjetniške cone. Ne? Zato se osebno, govorim osebno, malo nagibam k temu predlogu, ki ga je dal kolega Gams. Razmisliti o tem, da vendarle iti nasproti gospodarstvu, seveda ne na pamet, ampak na nekih argumentih, na nekih podatkih. Zdaj, ne vem, če imamo cirka 5000 gospodinstv, ne, ki so, ali pa koliko imamo teh zavezancev za plačilo nadomestila pri fizičnih osebah, koliko imamo zavezancev pri plačilo na strani podjetnikov in seveda nekje vmes najti tisto rešitev, ki bi bila sprejemljiva za obe strani. Zdaj, tudi verjetno bi mogli vedeti ali pa biti seznanjen s tem, kaj pa podjetniki pričakujejo v mestni občini ali pa od mestne občine Slovenj Gradec. In kaj ta pričakovanja pomenijo nasproti temu, da ne vem, 5000 zavezancem dvignemo za 2-3 evre to nadomestilo. In brez teh podatkov se bomo verjetno težko odločali o tem, kako danes glasovati. Ne. Jaz bi se račal nasproti temu predlogu, ki ga imajo obrtniki, čeprav ne poznam procenta, ne poznam številke, seveda jasno je, da ne moramo v nedogled tudi drugo stanje obremenjevati. In se mi zdi ta predloga, ki sta bila podana strani kolega Hinka in pa tudi Borisa Raja, zelo na mesto, ne, da vendarle pridobimo še neke podatke in da se odločimo na nekih trdnih temeljih, ne, da vidimo, kaj to pomeni. Ne vem, zdaj bomo na pamet rekel, če za 10% znižamo nadomestilo na strani podjetnikom, kaj to prenese na stran fizičnih oseb. Ne. To bi bili zelo pomembni podatki in tudi na podlagi tega se lahko potem odločimo. Ne. Zdaj, ker z tega gradiva jaz, seveda, nisem ne razbral čisto točne želje strani obrtne zbornice. Gre za znižanje, ampak kakšno znižanje je v vprašanju. Zato jaz predlagam, da to, kar je bilo rečeno, da konc koncev tudi na naslednji seji, če bo to potrebno, sprejemo po skrajšanem postopku, če bojo podatki taki, kot so. Hvala. Še kdo želi? Janez Potočnik. Ja, jaz mislim, da je ta današnja razprava, prava razprava, namreč spodbujanje gospodarstva v naši občini, to je prioriteta zaveze našega župana in tudi naše svetniške skupine. Milo rečeno, ko vidiš te različne številke vseh občin, nekatere pravzaprav sploh tega nadomestila ne pobirajo, se sprašujem, odkot to, odkot ta pravila igre. Ampak, če pa pogledamo na ta pravila igre, opazimo res krute primerjave, da na prebivalca zbere v naši občini najmanj vseh teh primerjanih občin in da imamo dvakrat večje število cest, s katerimi potem vzdržujemo, s tem denarjem, pravzaprav to infrastrukturo potem vzdržujemo. Kje je dobiti ta izpad sredstev, če bi pa ta nadomestila ukinili pravzaprav. In vem, da bo tu treba najti neko rešitev, vendar bo ta rešitev kratkoročna, če bo sploh izvedljiva, zaradi prej naštetega. Prvič, 2017 se nam obeta davek na nepremičnine in se bo jo pravila igre popolnoma spremenila. Drugo, pa nisem slišal od predstavnikov obrtne zbornice, kaj pa je za njih tisto pravo, pravi procent, številka, dokoliko bi še pristali, koliko se želijo. Verjetno si želijo nič ali pa 19 centov, ampak najbrž to ni izvedljivo. Je pa res smiselno, da smo se v teh stvareh začeli pogovarjati. Ja, hvala. Hinko Kašnik. Replika, hvala še enkrat za besedo. Bom zelo kratek. No, jaz sem se vmes malo s predstavniki obrtne zbornice tudi
še to mest posvetoval. Jaz mislim, da bi se oni tudi strinjali, v primeru, da danes ne glasujemo, tudi za rešitvijo, da se imenuje pač verjetno ne danes na pobudo župana neka komisija ali pa skupina svetovalno telo, kakorkoli to imenujemo, pa da začne se generalno ukvarjati s problematiko podjetništva v sestavi, ne vem, obrtne zbornice, kak svetnik, mogoče direktorca, pač neka strokovna telesa. Hvala. Teda bi bil moč tudi moj predlog o tem, da se danes ne glasuje, pa da se župana zadolži za sestavo enega takega svetovalnega telesa. Ja, gremo dalje. Še kdo želi besedo? Boris Raj. Vse lahko je tam, se čujemo. Pozabil sem nam reči, če pogledate svetnike, vsi zadevo poznate sosednje občine Dravlja, vidite v njih odsodno pregleda, koliko stranjaških obrtnikov že ima tam delavno vse, zakaj se Slovenjgradca odšli, verjetno po bolj ugodnem okolju in po manjšem financiranju kot Slovenjgradca, v Kliberku jih je že nekaj, in ne delajte tega, da še bojo drugi odšli iz občine on. Mladi izobraženi kadri strmijo na tem, da bojo obratovalnice odpirali in bojo bežali ven. To je ena zadeva, drugo zadevo sem pa pozabil. Položnice, kakorkoli bote glasovali, vas lepo prosimo, ker je tudi boljše za proračun vaš občinski, vi izdate odločbe v mesecu oktobru. Mi imamo zdaj oktober, november, december, januar. Od lanskih pogajanj do letošnjih smo uspeli pridobiti to, da smo razbili iz treh položnic na štiri, sicer od nas ni nobeden zahtevo, to ste vi naredili, mi še danes ni jasno kako. Obrtna zbornica predlaga, da gremo kar od februarja meseca, pa od januarja meseca, kakršen koli bo izplen tega, da razbijete na položnice po vsak mesec. Ker lažje bom jaz plačil 250 evrov na mesec, ko pa 3 jurje na enkrat, pa 3 jurje v treh obrokih. Da ne govorimo o drugih kolegov, evo kolega svetnik vaš, 13.000 evrov plačuje pameča v zoni. Gospa Marhartova, vem, da tudi 6-7 jurje. In da so to anomalije in vas prosim, karkoli bote zglasovali, vsaj položnice razbite, pol da bomo plačovali na 10, a pa 11, a pa 12 obrokov, vsak mesec. In mislim, da bo za proračun tudi boljše, da bote dobri. V februarju že prva sredstva leta, ko bo polno konci leta vse. Hvala. Ja, gledajte, mi damo sem podatke finančni upravi, oni pa potem pošljajo vam odmere in položnice in to je pravzaprav ni v naši domeni. Ja, samo vi lahko podate predlog župan davčke upravi, da vam... Oni nam na domestilo stavnega zemljišča izvajajo odmere in pa izterjavo. Če pa je to lahko predlagamo, zakaj ne? Se strinjamo. Boris Raj. Jaz pač repliciram stališču ali po vprašanju, naj oni povejo, ki je zdaj njihova zahteva, kakšna je njihova meja. Ne. Moj predlog vsebuje, tako kot tudi kolega Vukašniku, konstruktivn pristop, organiziran pristop k eni kompletni obravnavi vašega življenja kot obrtnikov. Ne. In iskanju nekih rešitev, ki bi vam olajšale vaš položaj v odnosu do občine. In zaradi tega ponavljam, mi danes ne moramo se pogajati, koliko procentov bi vi hoteli imeti in koliko jih ne bi hoteli imeti. Ne moramo se pogajati, koliko položnic bi hoteli imeti, ker nimamo veze v tem. Nič vsebinsko se ne moramo pogajati, pač pa gremo k sprijetju enega stališča, tako kot sva tudi s kolegom predlagala, ne glasujemo, odprimo vrata in bodimo bolj konstruktivni, bolj delovni, gremo sistemsko iskati rešitev za vaše boljše življenje. To je moj predlog, še enkrat. Ja, še Ksandi Javrnik, potem Peter Cesar, pa mislim, da... Hvala za besedo. Zdaj, če se malo pošalim za Borisom, je čas težko govoriti. Tudi jaz se strinjam in z Borisom in z... Malo me pomaga. Hinko nam... da se danes, kakorkoli bi se odločevali, se težko odločimo. Danes se lahko odločimo, med ja pa ne, to pomeni, a da gremo v znižanje, pa enkrat v prihodnosti vidimo, kaj to pomeni, ali pa da ne gremo. In tak predlog je, da recimo, da se, bom rekel, osnuje neka delovna skupina, v kateri so predstavniki in
ne vem, bom rekel, občine in svetnikov in po drugi strani obrtne zbornice, kjer se tudi recimo porajajo neke ideje, ki so že zdaj le bile tudi recimo predstavljene, se lahko pride do enega, bom rekel, pametnega zaključka in do enega pametnega predloga, o katerem bi pač pol na občinskem svetu lahko odločen. Tako da jaz tudi sem za to, da recimo gremo v tej smeri. Hvala. Peter Cesar, izvoli. Ja, hvala za besedo. Poglejte, vsake 4 leta so pravzaprav na programih, na paleti znižanja komunalnih prispevkov, ugodnejši pogoji za gospodarstvo, za podjetnike in pravzaprav sem vesel, da so prišli predstavniki obrtne zbornice tudi pred občinski svet. Ja, strinjam se, tako je prav. Najslabše je zadeve reševati oziroma negodovati na ulici in povzročati slabo voljo enim in drugim. Poglejte, tematika je tako obsežna, da je potrebna temeljita analiza, kaj to pomeni za obrtnike, kaj to pomeni za občinski proračun in glede na to, da smo znižali komunalni prispevek, da potencialno znižujemo tudi nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, da so predstavniki obrtne zbornice rekli, da imajo ideje, mogoče pa lahko zagotovimo resnično ugodno podjetniško okolje v naši mestni občini Slovengradec. Samih zemljišč imamo dovolj na razpolago, saj menim, da jih imamo, glede na to, da je še precej kvadrature proste. Mogoče pa bojo tudi oni pomagali, da bo kdo prišel v Slovengradec, da se bo preselil iz drugih krajev. In tudi to je treba upoštevati pri izračunih potencialni prihod drugih obrtnikov, širitev obrtne dejavnosti v naši občini Slovengradec in tako kot je bi že bilo rečeno, temeljita analiza z obeh strani in en kompromis, pa eno ugodno podjetniško okolje, da zadihamo, da naše gospodarstvo zadiha in seveda pričakujem, da potencialno s tem tudi se kaj pozna na dolgi rok, seveda v občinskem proračunu. Na kratki rok bo pač malo oslabljen. Hvala lepa. Hvala. Še Branko Smrtnik. Vprašanje, ki se zdaj pojavlja, sem jaz tudi tako mnenje, da se to predstavi, tako kot že prej Kašnik rekel, bo gospod Raj, da se to predstavi na drugo sejo, pa da se to preuči, pa da se postavi tudi delovna skupina, pa to razčisti, pa gre naprej našim kolegom. Tako bi smel. Tako. Mislim, da smo v glavnem precej predlogov slišali, ki so enake vsebine, da torej ne glasujemo danes o tem, ali spreminjamo odlok ali ne, ampak da imenujemo delovno skupino, ki bo še dodatno pregledala naš odlok o nadomestilu uporabe stavnega zemljišča in na tej podlagi do naslednje seje izdelala predlog, koliko bo pač izsledek te komisije, da je odlok potrebno spreminjati. To delovno skupino bom imenoval že jutri. Na predlog vodi svetniških skupin in pa skupaj tudi torej z predlogom, ki ga boste podali vi, en predstavnik obrtne zbornice sodeluje v tej delovni skupini. Če se strinjate, dam ta predlog na glasovanje. Glasujemo. Hvala lepa, soglasno smo podprli ta predlog. Hvala za obisk. Ja še vam samo eno besedo. To komisijo vas bi pa lepo prosil, da določite ljudi iz politike, kajti gospa Vesna, direktorica občinske uprave, ona pravi, če je
to volja svetnikov in politike, da to oni morajo odločati, da ona kot z neko slovesno roke, vi ste rekla, da niste politična oseba, vi ste javno službenka. Ja, seveda, vse to bomo uredili. Zato pravimo, da bi bilo še, da bo nekdo z politike, če bo imel... Bomo porihteli, hvala lepo. Lep večer naprej. Pa bi želeli naslednjo, ko bote razpravljali, če smo lahko prisotni. Ni problema. Da nas obvestite. Ko bote glasovali, recimo 14 dni, mesec dni, ne vem, kaj bolje. Naše seje so vedno javne. Hvala, ja, pa bi bili radi prisotni. Lahko noč. Okay. Točka 6. Poročilo o delu nadzornega odbora mestne občine Slovenjgrad za leto 2015. Prosim poročevalca Gorazda Olbla, predsednika nadzornega odbora, da pristopi. Gorazd Olbol, predsednik nadzornega odbora, prosim poročilo. Spoštovani člani občinskega sveta, župan, ostali, lep pozdrav strani nadzornega odbora mestne občine Slovenjgradec. Glede na to, da ste tu že kar par ur, bo moje poročilo, bom poskušal pri svojem poročilu biti čim bolj izčrpen in čim bolj kratek. Se pravi, bi kar začel. Nadzorni odbor je na svoji četrti seji, ki je bila 13. aprila 2015, sprejel program dela in si zadal pač opraviti nadzor pri devetih, se pravi devet nadzorov v letu 2015. Do konec novembra bo ta program tudi izčrpan, na današnji seji pa bi vam predstavil poročila štirih nadzorov, ki so do zdaj že tudi končna poročila. Se pravi, prihajam kar k prvemu poročilu, ki je pregled investicije, se pravi sanacija vrtca v mestni občini Slovenjgradec, enota Majstrova. Nadzor je bil upravljen v mesecu maju strani članov nadzornega odbora Matej Blažun, Eugenija Cesar in Bojane Jordan. Poročilo je pripravila gospa Eugenija Cesar. Predmet nadzora pa je bila sanacija vrtca v mestni občini Slovenjgradec, enota Majstrova. Zdaj pri tem nadzoru bi jaz, bom rekel, izpostavil samo ugotovitve in priporočila, ki jih je pri tem ugotovil nadzorni odbor. Se pravi, celotna investicija enote Majstrova je bila financirana iz sredstev mestne občine Slovenjgradec zaradi sklepa o nedodelitvi sredstev iz strani Republike Slovenije, Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, ki je bil izdan 19.9.2014, ko je bila investicija že skoraj zaključena. Celotna investicija je znašala 422.779 evrov. Zdaj nadzorni odbor pa je pri tej investiciji ugotovil nekatere nedoslednosti pri pridobivanju in evidentiranju bančnih garancij. Se pravi, bančne garancije, niti garancije za dobro izvedbo del in pogodbenih vrednosti, niti za odpravo napak, niso vsebovali datuma izdaje strani banke Koper, potem garancije za dobro izvedbo pogodbenih obveznosti je bila pridobljena 4.7., kar je nad 10-dnevnim rokom določenim za pridobitev te garancije. In tudi nadzorni odbor je ugotovil, da prihaja do razlike med končno skupno vrednostjo projekta in rekapitulacijo izplačil. Od strokovnih služb je potem bilo podano pojasnilo, zakaj je prišlo do te razlike. Rekapitulacija oziroma izplačila do tretje situacije bi se morala glasiti na višino 140.876,06 evrov, izvajalec pa je vnesel znesek obračuna do tretje situacije 146.000 evrov. Ta razlika 6.000 evrov je potem tako nastala na škodo izvajalca, saj mu je nadzornik potrdil višjo vrednost situacije. Zdaj priporočila nadzornega odbora mestne občine Slovenjgradec v zvezi s tem nadzorom bi bila sledeča. Odlaganje dokumentacije, knjiženje in arhiviranje dokumentacije pri javnih naročilih mora biti v skladu z uredbo o upravnem poslovanju in pa večja skrbnost pri pridobivanju garancij, dosledno spoštovanje pogodbeno določenih rokov za pridobitev bančnih garancij. Naslednjo poročilo je pregled investicije vzdrževalna dela na občinskih cestah 5 odsekov cest. Nadzor so upravili v mesecu maju 3 člani nadzornega odbora,
Eugenija Cesar, Katja Kotnik Procenjak in Gora Stolbil. Poročilo je pripravila Eugenija Cesar. Predmet nadzora pa je bilo 5 odsekov občinskih cest v skupni vrednosti 343.165,69 €. Sedaj tu bi bile ugotovitve nadzorne, so ugotovitve nadzornega odbora sledeče. Se pravi, ugotavlja nadzorni odbor, da so bile nepravilnosti pri izdaji izvršnic za prve 4 odseke cest, saj je bila izvršnica izdana z napačnim datumom. Potem je bila po naknadnih opozorilih izdana nova izvršnica za pravilen znesek. Tudi nadzorni odbor je ugotovil, da je bila bančna garancija za odpravo napak v garancijskem roku za prve 4 odseke cest pridobljena šele en dan pred nadzorom nadzornega odbora mestne občine Slovenj Gradec. Pre garancije za odpravo napak v garancijskem roku ni bilo. Kljub pojasnilu strokovnih služb, da je do nepravilnosti glede garancij in izvršnic prišlo zaradi daljše odsotnosti odgovorne osebe in da je bila manjkajoča garancija za 5. odsek za odpravo napak v garancijskem roku tudi že zahtevama in bo predložena naknadno, pa nadzorni odbor mestne občine Slovenj Gradec dvomi, da obstajajo za vse ostale investicije zahtevane garancije. Iz tega razloga je nadzorni odbor potem tudi zahteval od strokovnih služb mestne občine Slovenj Gradec pripravo seznama investicij, vseh investicij v letu 2014 in tudi predložitev vseh bančnih garancij in izvršnic za vse investicije, ki so bile izvedene. Nadzorni odbor je potem po pregledu vse te dokumentacije ugotovil, da so bile, če ne prej, pa po upozorilo nadzornega odbora te bančne garancije oziroma ti dokumenti zavarovanja pridobljeni, vendar pa bomo rekli tako v časovno neustreznem okviru. Zdaj pa priporočilo nadzornega odbora spet pri tem je, da mora mestna občina Slovenj Gradec pri tem delati z večjo skrbnostjo pri pridobivanju instrumentov zavarovanja in seveda tudi zagotavljati nemoten potek dela tudi, recimo, če so v primerih daljših odsotnosti odgovornih oseb. Ker po naših informacijah, mestna občina je že imela negativne izkušnje iz razloga nepridobitev bančnih garancij in ne bi želeli, da se taki primeri v, bom rekel, prihodne mogoče zopet ponovijo. Tretje poročilo se nanaša na upravljen nadzor v zdravstvenem domu Slovenj Gradec. Nadzor sta opravila člana nadzornega odbora Matej Blažun in Eugenija Cesar. Poročilo je pripravil Matej Blažun. Predmet nadzora pa so bile koncesijske pogodbe, plače v zavodu, prejete fakture in njihova likvidacija, realizacija priporočil nadzornega odbora iz zadnjega mandata ter pregled poslovnega poročila. Zdaj bom rekel, poudarki priporočil pa so pri tem nadzoru sledeči. Nadzorni odbor priporoča nadaljne aktivnosti v zvezi z obnovo koncesijskih pogodb, predvsem starejših pogodb, ki so v veljavi že več kot 20 let. Nadzorni odbor ponovno priporoča, da se problem dežurstev koncesionarju ureja v skladu z zakonodajo in pogodbami s koncesionarji, prav tako pa naj se v času sprememb zakonodaje na tem področju pripravijo ustrezni predlogi. Nadzorni odbor priporoča, da se tudi v bodoče pri sklepanju koncesijskih pogodb koncesionarje zaveže, da delo upravljajo izključno v prostorih zdravstvenega doma, zaradi tega, ker se dogaja, da so določeni prostori v zdravstvenem domu prazni, koncesionarji pa svoje delo upravljajo druge, čeprav bi bili po koncesijskih pogodbah zavezani, da delo upravljajo v zdravstvenem domu. Nadzorni odbor tudi upozarja na namensko sporabe amortizacije, ki po pridobljenih podatkih že vrsto let ni zagotovljena, ter tudi skrbnost pri realizaciji delovnega načrta in posebej skrbnost pri specializacijah s ciljem, da zdravniki ostajajo zaposleni v zdravstvenem domu, kjer tudi opravljajo specializacijo. Na drugi strani pa nadzorni odbor tudi ugotavlja zadovoljstvo z doseženim poslovnim rezultatom v letu 2014
in priporoča takšno skrbnost in delovanje tudi v bodoče. Glede notranje revizije z področja plač pa nadzorni odbor zahteva, da se pojasnijo nepravilnosti ter strani strokovnih služb zdravstvenega doma podajo podatki o zneskih, to so bile preveč in premalo izplačane plače, hkrati pa strokovne službe pripravijo z računa v oziroma do 15.9.2015 ter gradivo posreduje nadzornemu odboru. Nadzorni odbor je pozval zdravstveni dom že dvakrat, da bi do roka posredovali oziroma pojasnili o teh nepravilnostih. Do danes tega pojasnila še nismo dobili. Iz strani zdravstvenega doma smo dobili odgovor, da bo po zadnji reviziji oziroma je bilo zagotovljeno, da bojo to pojasnilo posredovali nadzornemu odboru do 30.11.2015 in vam lahko to informacijo tudi posredujem na naslednji seji, kjer bom predstavil tudi ostala poročila. Zdaj pa še zadnje poročilo današnje, to pa je poročilo o upravljenem pregledu poslovanja lokalne akcijske skupine Mežiško-Dravske doline, se pravi Zadruga za razvoj podeželja. Nadzor sta upravila Matej Blažun in Evgenija Cesar, poročilo pa je pripravil Matej Blažun. V zvezi z tem poročilom pa bi izpostavil naslednje poudarke oziroma ugotovitve. Nadzorni odbor ugotavlja, da je v zadnjih letih poteka finančna sanacija zadruge, ki se uspešno realizira v skladu z dogovori in sprejetimi sklepi na občinskem zboru zadruge in v skladu z dogovori, predvsem z občinami ustanoviteljicami. Nadzorni odbor ugotavlja, da lokalna akcijska skupina z veliko verjetnostjo pričakuje tudi vrnitev sredstva na podlagi tožbenega zahtevka v znesku 43.998 evrov, kar bi pomenilo, da v bodoče ne bi prihajalo do likvidnostnih težav. V tem primeru ima LAS sprožen upravni spor na upravnem sodišču. Nadzorni odbor pa tudi po pogovoru z upraviteljico zadruge priporoča, da se v naslednjem programskem obdobju v letih 2014 do 2020 tudi zadruga aktivno vključi in pripravi svoje lastne projekte, kajti ti evropski projekti iz programa LIDER so zaključeni. Še posebej pa nadzorni odbor priporoča aktivnosti na področju obveščanja zainteresirane javnosti o že zaključenih podjetjih, projektih in hkrati tudi obveščanje javnosti in predvsem društev o novih projektih v bodoče. Zdaj, te poudarke bi jaz iz teh štirih poročil poudaril, zdaj gradivo ste dobili vsi v pisni obliki, če bi bila kakršnakoli vprašanja glede teh poročil, pa izvolite. Hvala, bi morda še kar tu ostal, če bo kako vprašanje, se za to poročilo zahvaljujem in tudi delo nadzornega odbora za skrbno delo, odpiram pa razpravo na to, kar smo slišali. Želi kdo razpravljati? Ni dobenega potem. Zaključujem razpravo in hvala za poročilo. Hvala. Prehajamo na točko 7. Predlog komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. Obravnavamo predlog za imenovanje predstavnika lokalne skupnosti v svet Zavoda šolskega centra Slovenj Gradec. Boš lahko? Ja. Prosim za poročilo. Sklep. Občinski svet mesta občine imenuje dr. Roka Kamnika, stanujočega Podgorje 69B2301 Podgorje v Slovenj Gradcu, kot predstavnika lokalne skupnosti v svet Zavoda šolskega centra Slovenj Gradec. Obrazložitev. Zaradi poteka mandata dosedanjim članom sveta zavoda v skladu sklepom o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Šolski center Slovenj Gradec, mestna občina Slovenj Gradec imenuje enega predstavnika v svet Šolskega centra Slovenj Gradec. Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja občinskemu svetu predlaga, da omenjeni svet zavoda imenuje dr. Roka Kamnika, Podgorje 69B2381, Podgorje pri Slovenj Gradcu. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo. Ni razprave.
Dajem na glasovanje naslednji sklep. Občinski svet mestne občine Slovenjgrad imenuje dr. Roka Kamnika, stanujočega podgreš 69B, kot predstavnika lokalne skupnosti v svet šolskega centra Slovenjgradec. Medtem moramo ugotoviti, da se je navzočnost spremenila in sicer je prisotnih 23 svetnikov, od prisotnih je 21 potrdilo predlagani sklep, 4 pa niso glasovali. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Prihajamo na točko 8, pobude in vprašanja svetnikov. Razprava oziroma pobude in vprašanja. Boris Raj. Hvala lepa. Imam samo eno pobudo, ki smo jo sprejeli na svet četrtne skupnosti Polje, da se zadolži komunalno podjetje Slovenjgradec, ki je upravnik javnih zgrad blokov, ne, in vseh ostalih, in gospodari z odjemom toplotne energije, da glede na spremembe novega spremembe stanovanskega zakona in uveljavitijo novega pravilnika o zračunavanju, rečemo po domače, toplotne energije, pripravi kar se da hitro in razumljivo informacijo za vse uporabnike oziroma odjemalce toplotne energije, ker pač sledijo zele medijem in je mnogo stvari nejasnih in želimo pač, da to razčistimo, da pride do informacije. Hvala lepa. Aleksandar Hude. Hvala za besedo, bom čisto kratek. Mene zanima, v kakej obliki se bo sanirala tista zamakanja na osnovni šoli razbor na samem objektu. Vemo, v okolico pa to se je marsikaj postorilo, ampak na samem objektu v pisni obliki ne rabim danes odgovora. Hvala. Sanacija poteka, najprej smo uredili odvodnjavanje ceste, ki poteka mimo objekta, sledi seveda še, če bo potrebno, če bo zamakanje še nadaljevalo, sanacija kanalizacije oziroma ureditve greznice. Boštjan Rigelnik. Dobar večer, sem skup. Jaz bi vas samo vprašal v zvezi z ulico Ljube Prejnere, tam nekaj. Na parcelah s parcelama številkama 418-7 in 419-4, kao 849 stari trg v lasti mestne občine Slovenjgradec, ki tik pred stopom v ulico dr. Ljube Prejner mejita na dovozno cesto naselja pod Graščino, na dolžini cirka 30 do 40 metrov raste nekaj okrog 6 metrov in več visokih smrek, ki že motijo promet. Veje dreves tam resega je že na cestišče. Občane, ki to cesto uporabljajo, zanima, ali je možno te smreke ostraniti in nadomestiti z ustrezno ograjo. V tem odseku je namreč cestišče relativno strmo, obenem pa poteka tudi v levi ovinek, zato bi bilo bi bila namestida ograja vsekakor nujno potrebna. Hvala. To bomo posredovali dalje. Naprej, Peter Cesar. Hvala za besedo. Poglejte, tokrat nimam kake nove pobude, bi se pa obrnil oziroma ustavo na odgovorih iz teh pobud iz prejšnje seje. Menim, da se ti odgovori oziroma realizacija vseh teh pobud prepočasi odvija. Na 9. seji oziroma na 9. seji, ja, 2.9.2015 sem dal pripombo glede optične oziroma glede ostankov telefonije na terenu po gozdovih, ki jo je zamenjala sveda občina. V odgovoru samo piše, da bo poslan dopis na Telekom in da to odstranijo in tak naprej. Zdaj pričakoval bi tudi v 2 mesecih in pol ali odgovor Telekoma ali pa neko rešitev. Rešitve na terenu še ni. Na 10. seji, odgovore po 10. seji, samo malo. Poglejte, v mesecu septembru je bila razglasitev podelitve priznanja Intent Florale. Slovenjgradec še vedno v 2 mesecih in pol ni uspel zaobeležiti tega nekje na upadnicah, nekje na vidnem mestu, da tudi naključni obiskovalci to vidijo. Sicer pa v odgovoru piše,
da je izvedba odvisna od sredstva v proračunu, vse pa ne gre to za tisoče evrov, to gre za par sto evrov, za par deset evrov. Prepočasi se vse odvija in prepočasi se dogaja. Če gledamo, Velenje ima tablo postavljeno že olala, dolgo prav tako Črna še iz tistega leta 2011, kdaj so dobili priznanje. Prav tako se bi navezal na odgovore iz 11. seje občinskega sveta v prejšnjem mesecu in sicer sem dal pripombo občank in občanov nekaterih glede informacije o onesnaženosti vode v vodnem zajetju pod Homec. Poglejte, če dobim odgovor, občani so bili obveščeni, jaz s tem ne morem biti zadovoljen. Pričakoval bi se, da piše, občani so bili obveščeni preko Koroškega radija enkrat, dvakrat, trikrat, preko teh sredstev, preko unih sredstev, mogoče malo bolj konkretno si pa le zaslužimo odgovore, da lahko tudi občanom povemo. Zdaj je bila ponovno obvestilo, je bilo ponovno obvestilo o onesnaženosti vode v Podhomcu, bilo je malo bolj zaskrbljujoče oziroma malo večje onesnaženje kot prvič in bila so obvestila na Koroškem radiju vsaj trikrat, kolikor vem. Ja. Malo bolj ažurno, ne samo dati odgovore, odgovori naj bojo malo bolj obširni in konkretni, predvsem pa, da se zadeva reši v nekem doglednem roku, ne v dveh, treh mesecih. To so stvari, ki bi jih lahko rešili v 14 dneh, treh tednih. Hvala lepa. Nadaljujemo, Niko Erkolar. Ja, hvala za besedo, gospod župan. Ne bom posebej kritičen, tudi pa ne morem mimo tega, da bi spomnil na okroglo mizo ob 75. letnici Organizacije Združenih narodov. Moram reči, da sem doživel kar eno žalostno podobo te okrogle mize. Ob teh treh doktorjev znanosti kot naših gostov se je v tej dvorani pojavilo komaj nekaj čez 20 ljudi. Glejte, zdaj iskati vzroke, kaj vse je botrovalo temu, bi seveda lahko nanizal cel kup stvari. Mečken sem že poskušal že pred tem apelirati na gostitelje te okrogle mize, da bi vendarle doživeli eno spodobno proslavljanje, če bi tak temu rekel, visokega jubileja, zlasti v tem zelo mučnem času, če govorimo o različnih vojn po svetu in pa tudi teh migracijskih tokov, ki zadevajo Slovenijo in tudi teme so bile zelo strokovne na tem srečanju, pa moram reči, da sem imel kar ene zelo, zelo slabe občutke. To gre za moje gledanje. Bi pa samo to še rekel, da za bodoče bi res mogli biti malo bolj pripravljeni, pa na vse zadnje moram še to povedati, noben časopis ni prinesel kakšne informacije. Ne Delo, ne Večer in še kaj zraven ne. Tako da to je pa tudi eno vprašanje, koliko smo uspešni v nekem informiranju, v nekem promoviranju naših prizadevanj, ki so vezane na tradicije iz preteklih časov. Samo toliko bi imel. Hvala lepa. Samo toliko komentar, kadar smo zanimivi, se tudi pojavimo v časopisu. Če pač nismo, medijev ni. Danica Repas. Hvala. Jaz sem že opozorila na en izmed preteklih sej, pa tudi Boštjan na zadnji seji za to namakanje v zdravstvenem domu. Zasebne zdravnice Metke Markovič. Ampak zdaj so nam to pojasnili, da ne gre, drugačko pa, da bo to sanacija, energetska sanacija zdravstvenega doma. Zdaj mene pa zanima na druga stvar. Kdaj bo ta energetska sanacija, če je že časovno opredeljena, pa če je že pripravljena projektna dokumentacija za to? Zakaj me to zanima? Zanima me pa predvsem zato, ker naš zdravstveni dom bo dobo strani Nacionalnega inštituta za javno zdravje ta center za krepitev zdravja. Ne bo ga dobili vsi zdravstveni domovi, ga bomo dobili mi izmed 25 zdravstvenih domov po Sloveniji, zato ker pač pravzaprav ustrezamo določenim kriterijem. Pač predvsem kadrovskim pa določene programe smo dosledno izvajali in seveda smo prišli v ožji izbor. Zdaj, kaj je ta center za krepitev zdravja? To je ta bivši zdravstveni vzgojni center,
To bo pravzaprav dodana vrednost za naše uporabnike, to predvsem za naše ljudi, pa seveda tudi možnost novih zaposlitev, kar nekih medicinskih sester, fizioterapevta, ko ga v zdravstvenem domu nimamo, pa mogoče še koga. Zdaj ustrezno morajo biti pa tudi prostori, predvsem ena manjša telovadnica in oziroma skupaj z prostorom za fizioterapijo. Zdaj, ker pa če grem jaz drug teden v Ljubljano in se zato tudi pogovarjati in da malo povem, kdaj bomo mi pravzaprav te prostore imeli. A je že kaj načrtovano ali je že to v letu 2016 ali ne? To me zanima. Ja, težko da zdaj en konkretni odgovor. Sanacija zdravstvenega doma je gotovo ena izmed prioritet. Razpisi, ki bojo pokrivali take naložbe, še verjetno nekaj časa ne bojo zunaj. Čim bojo, se bomo prijavili. V tem času pa seveda začenjamo s projektom skupaj z upravo zdravstvenega doma. Načrtujemo te obnove. A lahko sem nekaj, mogoče izkoristim to priliko. Zdaj v našem zdravstvenem domu cepimo proti gripi, pa bi mogoče povabila tudi vse, tudi občane pa svetnike, kje se cepijo, cepijo se pri svojem osebnem zdravniku, drugače pa tudi pridemo cepiti v kako delovno organizacijo, če nas povabijo. Pridemo. Hvala. Janis. Postaviti te pobude oziroma vprašanja me je napeljal en članek naše profesorice, zapisan v pismih bralcev v časniku Delo. Namreč piše, da se je zaželela svežega zraka in miru pa se je odpravila na Pohorje, tam, kjer je večji del Natura 2000, ne? In popolno razočaranje, ko je prišla, tja ni se ni mogla sprostiti in ni se naužila svežega zraka, namreč se je naslišala motoristov in navohala njihove dejavnosti. Zanima me, predvsem pa še sedaj, ko se bodo tem motoristom pridružili še sankači, kakšne pristojnosti, kaj lahko naredi lokalna skupnost, da se na tem področju spoštujejo pravne norme oziroma da se stvari regulirajo. Ker imam občutek, da dejansko imajo motoristi in sankači občutek, da so gospodari Pohorja. Mislim, da smo pri tem malo pasivni in verjamem, da lokalna skupnost ima kakšne pristojnosti, da se te stvari uredijo. Hvala. Ja, glede tega vprašanja, lahko sem rečem, da se popolnoma strinjam s tem, da je ta dejavnost moteča, da ne spada v naravno okolje, da je tudi prepovedana. Ampak, da družba pravzaprav to zre mimo, država, pa parlament, da spreme ustrezne zakonske podlage, ki bi omogočala bolj učinkovito kaznovanje teh, ki kršijo prepoved vožnje z motornimi vozili v naravi. Kaznovanje je skoraj nemogoče, globe so simbolične, pa še tistim pobegnejo. Edino, kar nam ostane, je to, da pač osveščamo javnost, da zdaj bojo nameščene tudi table na vstopu na gorske poti, torej te pohorske planinske planje, ki bojo imele znak prepovedi vožnje z motornimi kolesi. Na obiskovalcih Pohorja ali pa na vseh nas pa je, da ljudi osveščamo, otroke in vse tiste, ki pač uporabljajo, glavno gre za starejše otroke, ne, to vemo, ki si lahko privoščijo take igrače in da osveščamo in upozarjamo na to, da ta dejavnost nezaželena, moteča in prepovedana. Nimamo pa pristojnosti, niti možnosti, da bi izvajali nadzor in ukrepanje. Peter Pungartnik, morda boš lahko ti kaj povedal glede tega, kaj lahko policija naredi.
Je, hvala za besedo. Najprej odgovor je gospodu Janiju. Pristojnosti zakonske, to jasne, inšpekcijske službe pa policija. Na kak način pa lokalna skupnost lahko? Lokalna skupnost najbolje enostavno, v bistvu, da zadeve spremljamo, da zadeve prijavljamo oziroma da smo do tega netolerantni. To se pravi, takrat, ko ugotovimo določene kršitelje, ko se to dogaja, da se takrat obvesti ali policijo, najboljše je policijo, ker je v bistvu skozi prisotno, drugač pa se tudi v pristojnosti inšpekcijskih služb, gozdarskega pa drugih inšpektorjev. Je pa to problematika, ki je problem v celotni Sloveniji, no predvsem na teh in zdaj v zimskih obdobjih se bojo dodatno pojavile motorne sani. Jaz vam pač lahko v bistvu z prve roke povem, da policija skupaj z temi inšpekcijskimi službami načrtuje in izvaja poostrene nadzore, na koliko smo pa so pri tem uspešni, ali pa smo uspešni, če se zdravo štejem, je pa odvisno od lokalne skupnosti v veliki meri. Brez informacij v bistvu je težko tu ukrepati. Vse pa določena metodologija, način dela zdaj v tem obdobju v bistvu na novo postavlja. Zdaj pa tisto, kar je moje, oziroma to, kar sem pripravil, najprej bi se zahvalil vam vsem, v soboto je bila otvoritev križišča obnovljenega začasne ureditve pri Anžiču na Selah, vabila ste dobili, eni ste bili, jaz mislim, da je s tem občina napravljanje veliki, je korak naprej k večji varnosti na tistem delu. Jaz sem pripričan, da je še več takih delov, ampak to križišče zagotovo najbolj nevarno v naši občini bilo do sedaj. Jaz upam, da bojo ti ukrepi prispevali k temu, da več ne bo, oziroma da tudi na Koroškem tisti, ki se vozijo na tem območju naše občine, da bojo bolj varno se vozili. Tako da še enkrat hvala lepa. Imam pa dve vprašanje, najprej zvezi z partizanskim domom. Je kolega Hinko Kašnik, ki je bistvo nam pošiljal en dopis okrog, mislim, da ste ga vsi videli, zimska služba oziroma je sezona, je turizma in vse ostalega je pred vrati in sem prepričan, da na nek način tak dom, ki je zdaj sicer izpadel iz pogodbe ministrstva za azilni dom, noči lahko v narekovaje, tako rečem, škoda se zdi objekta, škoda se zdi v bistvu tega, kar lahko nudi vsem tistim, ki ga bi obiskali. Jaz tu mnenja, da vendar le bi mogli mi oziroma občina je pripraviti skupaj se spoturjem eno vizijo, na nek način se odločiti, ali v bistvu iskati novega najemnika, nikakor pa se mi di, da stihija je pa tisto, kar vodi v propadanje objekta in tudi v bistvu to, kar je gospod Jani prej omenil, tudi to ni prijetno za more biti na obiskovalce, ko v bistvu je objekt, ki je na koncu vreden. Druga pobuda je pa predsednika moškega pevskega zbora, je Fran Berneker iz Starega trga. Tisto zgradbo smo v preteklem mandatu kupili in v bistvu je namenjena za kulturo, pa za vse ostale aktivnosti v Starem trgu. Oni so zdaj kar veliko dela vložili, da so si je posodobljeni prostor. Jaz mislim, da je treba tako aktivnosti nagraditi, tudi na enak način, da občina najde določeni del, da se jim pač bistvu pomaga do konca sfinancira. Gre za sicer manjšo vrednost, pa kljub temu jaz sem prepričan, da v takih primerih, ko je neki zbor ali pa neki posamezniki vložijo neka določena sredstva, določena delo, da jim občina gre nasproti. Zaključujem pa z zimsko službo, kot je prometnik oziroma predsednik vaške skupnosti, pa na koncu tudi svetnik pa občan, se zdaj sprašujem, a kdaj bo javno komunalno podjetje na vseh teh občinskih cestah, ki jih imajo po pogodbi ali jih sami pluži ali pa pogodbi nekdo drug, kdaj bojo postavili te jesnežne količke. Lejte, samo dva dni sta še bolj, ko ne ostala, pa je napovedano bolj slabo vreme. In jaz sem prepričan, da v proračunu namenjamo tako od palani, narija, naslednje leto, če bo bolj mila zima, se bo to tek vse pokrilo. Če pa ne bo toliko mila zima, bomo pa tako z rebalansom pokrivali. Ampak tisto delo, ki ga pa mora, bi ga mogli pa upraviti, je pravočasno. To hvala lepo. Hvala za pobude, ki jih bomo seveda posredovali naprej v stresnim službam. Peter Cesar, naslednji, izvoli. A ti si že bil, torej imamo več pobud. Kolikor ni več pobud, zaključujemo to točko dnevnega reda. S tem smo pa praktično prišli do konca današnje seje. Zahvaljujem se vam za
sodelovanje. Naporna seja je bila zahtevna, ampak mislim, da smo jo uspešno pripeljali do konca. Lahko noč.